Smo že nazaj v oddaji Glasbena skrinjica. Seveda je veselo, tako kot vsak torek in vsak četrtek, ko si lahko zaželite glasbeno željo. Predvsem pa smo veseli naših glasbenih gostov. Če ste danes brali časopis Svet 24, gledali Facebook profil televizije Veseljak ali poslušali radio Veseljak, že dobro veste, kdo je moj današnji gost. In v studiju pozdravljamo Saša Balanta. Sašo, pozdravljen. Lep dobro večer vsem skupaj, še posebej vsem gledalcem in gledalkam TV Veseljak. Da ne bo žensk nič pozdravo. Ah, kaj ne? No, se bi mogel obratno, ne. Ponovno se to obratno, ampak sem zanalaž naredil konta. No, lepo. Izjeme potrjujejo pravila. Povej, kako se počutiš v naši dnevni sobi. Zelo prijetno. Super se počutim, sploh pa, ker si ti tukaj le, ker si taka ta prava. Ja, hvala sicer, ne, Sašo, jaz sem malo na trnih, ne. To ni lepo od tebe. Sašo namreč prinese dve čokoladi. Pa jih postavil pred mano, to sta te dve čokolade, in potem reče Tanja, to ni zate, veš, to je za vaše gledalke in gledalce, tako da lahko samo gledaš, jaz ne smeš, prihaja poletje, kupalke boš oblekla, kaj si hotel s tem povedati? Jaz ne vem, vse boš lahko eno pojedla, no. Ti dam eno. Eno imaš v avto, jaz sem videla. Imam skrit vse. Te dve pa sta seveda za vas, dragi veseljaki in veseljakinje, pa ne samo čokolade, ampak tudi prav posebne zgoščenke, ki so samo za prijatelje. Ne morete jih kupiti nikjer? Nikjer. To so moji komadi, ki so 10 jih imam posnete, tako da... Že 10? Še več. V bistvu imam 16 že. Uradno posnetih. Kaj pa, ko si bil mečkan? Prej si pravo, da si pel, tudi ko si bil mejhan fantak in si že prepeval ljubezenske pesmi. Kako gre to skupaj? Ja, tako je bilo, no. Jaz sem bil 9-10 let sem bil star, ker sem posnel prvo pesem v profesionalnem studiju. Bil sem po eni skupini Tumba, to je bila ena taka šolska skupina, smo po šolah nastopili. Tumba, kako ste pa prišli do tega imena? Sploh ne vem, to je pač sošolci pa prijatelji so pač slišali, da pojem in so me pač povabili v eno tako osnovnošolsko skupino, dve punce, v bistvu tri punce so bile pa jaz sem bil takle. Tri punce in ti? Ja, in to je bilo zelo fajn. Zato si prišel. Zdaj mi je jasno, zakaj se nisi branil. Ne, jaz sem zmeril, da tudi v ženski družbi, tako da. In Sašo, mi smo veseli, da si prišel v našo družbo. Vidim, da je prva pesem na te zgoščenki Slovenija. Slovenija. Druga Sonce in led, same lepe. Jaz iščem pesem Nika. Kje pa je pesem Nika? Nika, ti se pa je v nastajanju, no. Je v nastajanju, no? No, tako. Saša ima nišno punco, Niko, ki jo boste lahko videli tudi v video spotu, tako da fantje roke, stran Nika je zasedena. Stran. Saša, mi pa že čakamo tudi to pesem, Sašo je pridan in ustvarjalen. Povej 10 pesmi. Če damo stran pesem Slovenija, katera je še tvoja najljubša? Sonce in led. Ta je odlična. Kamoši so stari časi, je padla je noč, no, tu ima kar več naslovov, jaz spoh ne vem, kako je do tega prišlo, pač. Potem po eni pesmi praviš Kralj sveta. Ti se včasih počutiš, da si Kralj sveta. Kralj sveta, jaz se počutim takrat, ko sem na odru. Rad si na odru. Takrat, meni je to nekaj najbožjega, zato pa pač tudi to delam, ne. Te bomo potem še malce pohvalili, ker te je za pohvaliti. Zdaj pa povejva, kaj si še prinesel. Daj dvigan en plakat. Dragi veseljaki, to je ekskluzivno danes nastalo. To je čisto frišen še topo plakat, sem jih danes dobil. Prav sem se potrudil, tako da je čim prej bil narejen za to dajo, tako da bom lahko tudi kakšnega poslal, kakšnem za tako zadarilo. Pač to je... Po dolgom času sem spet dal ene plakate, tako da nekaj novega mora biti, v bistvu zdaj, ko bom novo pesem, nov spot, zdaj treba vse nekaj na novega, ne. Ja, torej pesem Slovenija, za katero boste danes premierno videli video spot, tako da čas je dovolj nekaj povedala o tem in mi imamo kar nekaj nagrad, tako da tudi tisti, ki bo poklical na našo telefonsko številko 01-588-0696, enostavno vprašanje pa je in sicer Slovenija, ja, je naslov pesmi Saša Balanta, tako da želela sem vprašati, Sašo, se vidi, da si me zmedil, kako je naslov pesmi, zdaj to malo neumno, ne? Nas pa zanima po narečju, če boste ugotovili, iz katerega dela Slovenije prihaja Sašo Balant. Torej, iz katerega dela Slovenije prihaja Sašo Balant, v studio pa boste lahko poklicali na številko 01-588-0696. Zdaj pa povejva, da bova nekaj nagrad podelila tudi vsem vam, ki ste si zaželeli ali pa si boste vse do
22. ure glasbeno željo preko Facebook profila Televizija Veseljak. Lahko pa tudi pišete in pošljete SMS sporočilo na VS, presledek TV in želeni videospot. Vse skupaj pa pošljete na številko 3737. Sašo, zdaj bo čas, da kaj več poveva o videospotu. Torej, ja. Pesem Slovenija, kako je nastala? Ta pesem je kar dolgo časa nastajala. Dolgo časa se je vleklo vse skupaj, pač skozi nekaj, nisem vedel, kaj bi je ta besedila, ali bi ta, ali bi, ne vem, skozi nekaj bilo, v glavnem, da je res dolg trajal in pač nisem vedel, kam bi dal besedil, delati sem več in poslal tudi besedil. Potem sem pa, najprej bila bolj taka žalostna pesnica, jaz sem tu več verzi imel, ne, pol je prišla taka. Zakaj pa žalostna? Ne vem, jaz v bistvu, kad delam svoje pesmi, zmeri imam bolj tako čustveno, v bistvu, kako bi rekel, tista čustva res v sebi. V bistvu mi gre zmeri bolj na ljubezensko, no. Ne žalostno, ampak v bistvu nek taka lepa... Romantik si, ne? Romantik, ja, tako bi rekel, no. Ampak pač pol sem pa jaz tole malo spremenil, besedil, pač pesem je nastala, avtor glasbe sem jaz, avtor besedila sem tudi jaz, Delček je pa Grega Samar, ki je tudi avtor aranžmaja, ki je naredil za to pesem in sem tudi posnel pri njemu v studiju. Tako da, potem je pa tu vse skupaj nastal, tako da je malo bolj taka, na rock, kako bi rekel, pop rock. Pa še back vokale mi je posnela pa Andrej Čamrnik. Ja, tudi tisti, ki so slišali tvojo pesem, tudi na radio Veseljak, so zelo navdušeni. Torej, moram reči, imaš lep glas, da odlično prepevaš, tudi pesem Slovenija nam je všeč. Zdaj pa povejmo super. Še nekaj besed o videospotu, katerega premiera bo sledila že čez nekaj minut. Zahvalil bi se v bistvu Mitju Cencel, Mitch Art, ki je posodil avto. Tako boste še videli, no, zdaj, tu boste sami poznali pa motor. Potem bi se zahvalil Istoku v Hanu, ki je posodil čovan, tako da smo lahko šli tudi malo po Ankaranu, pa tako, da smo lahko se malo zapeljali in seveda pol tudi prespali tam, ja. Prnemu. Jaz sicer ne bom pozabila, da smo šli v predvor, zato da bi jezero posneli, na koncu smo ga pa pozabili posneti. Sploh ga nismo posneli, ja. To smo ugotovili šele naslednji dan. Ja. Ampak klušno je pa bilo, ne? Trajalo je cel dan, ja. Celo iz družine časopisa so te poslikali, ko si točno, sredi ja. Pšenice prepeval. Sredi pšenice, tam sem stal, pa je prišel en možakar tam in rekel, no, zdaj bom pa še poslikal za družino. O, super, punce jaz, pa na pol oblečene, ne? Tako ja. No, moja punca Nika je bila tudi, ne? Uh-huh. Potem Urška, Šepec, no, bom kar malo še naštel, Tatjanca Kepa, pa še Punčka, ena prikupna, na koncu je bila Luna Kepa Uhan. Ja, ki tudi prepeva ja, v spotu. Zelo rada ima moje pesmi, no, sem zvedel. Potem je bila še Polonca, Špehar, no, da nam še kjer ga pozabil. Veronika, potem še... Lidija. Lidija, ja. No, v glavnem, tukaj dosti nas je bilo. Toliko jih je bilo, da si vsega človek ne more tako je. Predstavljati, ampak bilo je lušno. Bil je vroč dan, Viktorija Petek, ja, ki te je lična, sta pa tudi že skupaj prepevala. Ampak zdaj ne smeš tega iznaš, ja, potem. No. Tudi tisti, ki že kličete telefonski klic, bomo sprejeli po videospotu. Do takrat pa lahko pošiljate SMS sporočila in tudi pišete na Facebook profil Televizija Veseljak. Kasneje pa boste lahko poklicali v studio na številko 01 588 0696. Zanima nas, iz katerega dela mislite, da prihaja Sašo Balant in lepa nagrada je lahko vaša, sedaj pa Sašo, boš kar v kamero pogledal, pa boš kar sam napovedal svoj prvi samostojni videospot. Spoštovane gledalke in gledalci, TV Veseljak, sedaj pa vam predstavljam moj prvi samostojni videospot iz čudovito pesmijo Slovenija. Sveta, kjer teče življenje, kot reka želja. Čeprav je res
srečnejši so si. Slovenija in Sašo Balant, ki je že v naši družbi in še vedno, torej Sašo, kako si ponosen na svoj prvi videospot? Zelo sem ponosen, zelo dobro sem naredil, moram pohvaliti, no. In res se še enkrat zahvaljujem vsem, ki so sodelovali v tem spotu. In seveda tudi ti si odlično upravil svojo vlogo, pa si bil na koncu že kaj utrujen? Moram priznati, da sem kar bil, vsi smo bili vsi, to je le, vsi smo v bistvu smo mislili, da bo to trajalo dva dni, ne, ko smo šli iz Gorenjske, skozi dol do Primorja, ne, do Ankarana in smo rekli tole, ne vem, če bo ratel v enem dnev, ampak je pa uspelo. Čisto ampak, na koncu, od vzhoda do zahoda skoraj. Čist, ja, do zahoda, ne, čist. In res smo skozi delali tako, kot treba, ampak z materom smo pa bili. Moram povedati, da pol nismo nič kaj žurali, pa pol, ko smo končali, sem še pojedel smo in spati. Ja, torej, dragi veseljaki, od danes naprej si lahko videl spot Slovenija, zaželite na televiziji Veseljak v daji glasbena skrinica, prav kmalo pa bo tudi že na Facebook profilu televizije Veseljak, tako da uživajte in ga delite. Danes je imel članek tudi v Svet 24, kot smo že rekli. Sašo, prej smo pa slišali, da znaš lepo kravco ponašati, pa bi mi to še enkrat slišali. O, bo ne bom se. Ti moraš, Sašo, če pa odlično. Sašo, tam imajo kravce zelo rade. Ja, ja, no. Sašo, tam imajo kravce rade in pravi, da kar tečejo za njim. Ne. No, dejmo. Kamera, snemanje. Mu. No, no. Moram povedati, zanj so šla s mojo punco na sprehod in pač je bil to men pašnik in same kravce telički in mi da pridajo tja do te ograde elektro, ne, tiste, kako se reče, že pastirčka, pastir. In jaz enkrat takole zamukam, in enkrat krava pride ena do mene tam, ne, jo. In pa še enkrat umukam in sem pred jo vse, tam so bile pri nama, tako da sem se kar ustrašil za neko, jo, pa zdaj. Da, res sem se čudil, no, kako je to mogoče, no. Dobro. No, ne bom vse v kravah. No, kaj krave, ja, so tudi so del narave, del lepe Slovenije, kot ste slišali. Ja, sigurno. Slovenija, vsi tiste pa, ki greste radi na veliko planino, naj povem, da bodo krave na veliki planini od začetka meseca junija, ker je naša ekipa televizije Veseljak bila nekaj dni nazaj tudi na Veliki planini, zaenkrat kraviče ni, je pa že vsem pripravljeno. Sašo, ti pa si prej rekel, da ne smejo pozabiti omeniti tudi manjše nesreče, ki se je zgodila na snemanju. Ja, to moram povedati. Mora nekaj biti, ne, da je zanimiv, ne. Nekaj se je mogel narediti. Pri meni je ponovat tako, da nekaj je zmeri. V glavnem, bilo je tako, da smo kamero pritrdili takole na stran, na blatnik, da je snemal gumo, kako se avto, ko sem avto vozil in sem se vozil in enkrat pogledam v gledalo, kamera dol padla, vstavam,
Aleš ven skoči, reke, in že avto prišel in direkt. Edini avto, ki je šel mimo. Edini avto, ki je šel in direkt čez kamero, jaz to ne vem. Ampak kamera je cela. Kamera cela. Zdaj pa jaz predlagam, Sašo, da sprememo en telefonski klic. Obljuba dela dolg. Z veseljem. Telefon zvoni, Sašo je pripravljen, na telefonski zvezi pa je kdo? Dobar večer. Dobar večer, kdo je v naši družbi? Vinko. Pozdravljeni, Vinko. Nagradno vprašanje ga bo še enkrat Sašo zastavil in ponovil. Sašo, ti kar. Ja, najpovej. Nagradno vprašanje je, katerega konca Slovenije sem doma? Katerega konca Slovenije doma? Ja, reče bi, da bi bil nekje iz Slovenski Gorici. Tole pa ne bo šlo. Vinko. Gremo regije te, Dolenjska, Notranjska, Štajerska, Gorenjska, Primorska. Malce po naglasu poskusite. Tako lahko še povem enkrat, Primorč. Ja, ker si na Primorskem snemo, no, Vinko sklepa potem. A mogoče potem sklepate, ker smo na Primorskem tudi snemali, ampak žal je odgovor napačen. Vinko. Ja, sem šel, ja prosim. Morda boste pa še enkrat poskusali, pa dobro poslušajte, res zelo malo zavija, ampak čist mečkan pa, tako da Vinko poskusite še enkrat. A še enkrat mi dovoliš. No, v tretje rade pride, a ne? Tako je. A pa še namo še eno šans. Kot bi rekel nekaj okrog Velenja. Ja, Sašo, ti pa dobro skrivaš odkud si. Ma, jaz nisem toti Štajerc, čuj. No, nekaj sem že odkril, Štajerc nisem. Ja, Vinko, potem pa najlepša hvala za klic, niste ugotovili. Bodite lepo. Adio. Srečno. Ja? Tanja. Ja? Veš, da je zdaj se ključajo tam 20. Juni, ja? 20. dvojčki, koste dvojčki. Ja? In to... 19. si ti v službi, četrta. Sem. Imajo tiste dvojčice, pa 20. ste druge dvojčice. A boste prišli na okrog? Ja, seveda bom prišel. No, lepo. No, lepo. Vinko. Seveda pa, tole bo zdaj le samo za vas. Sašo Balant bo zdaj le zapel Vinku za rojstni dan vse najboljše. Daj, Sašo. No. No, pa gremo. Ja, Vinko, poslušajte. No. Vse najboljše za te, vse najboljše za te, vse najboljše, dragi Vinko. Vse najboljše za ti. No. Hvala vam za klic. Lepo praznujte. Ena. Bude lepo. Adijo, Vinko. Srečno. Ja, pa smo tudi našega Vinka pustili brez besed. Dragi veseljaki, torej, Sašo Balant ni toti Štajerc, ni Primorc, le odkud prihaja, hitro pokličite v studio, telefoni zdaj delujejo, naša številka pa je 01-588-0696. Če pravilno ugotovite, iz katerega dela Slovenije je doma Sašo Balant, si boste prislužili tudi nagrado. Izmed vseh vas, ki pišete na Facebook profil Televizije Veseljak, pa bomo tudi nekoga izžrebali, pa izmed vseh vas, ki pošiljate SMS poročila z glasbenimi željami, torej VS, presledek TV in želeni video spot, pošljite na številko 3737. Sašo, naši telefoni seveda delujejo in delajo. No, super. In sprejeli bomo že nov telefonski klic. Halo, halo. Halo, halo. Vilma je na telefonski zvezi, tako da jaz upam, da bo šla kmalo v eter. Tako, ja, zdajle, tako. Tako, točno tisto. Dober večer. Dober večer, Vilma. Bog daj, Vilma. Kako ste kaj? Jaz pa to nisem za nekaj vprašanje počela, ampak se mi je čekala, še vrezite za to. A zdaj ste pa veseli, ne? Če je on bil v Koloradu, sem gledala enkrat en koncert. Res je, gospa. Točno, tudi ste prav pa enega pisavku našel, pa
motil sem pa bil papiga, ne? Ja, ja Sašo. Ja, Jakob, Jakob! Ti! Ja, ja. Super, super, dobro se spomnite. Ja, fajn je bilo, ne? Ne? Ne. Ja, da le en se koga pekne. Bravo, bravo, čestitam. Vilma, bravo. Vilma, Sašo bo zdaj le napisal, Miha, ti pa kar v kamero, ne, mi dva tako lepo bova napisala. Vilma, povejte, kaj bi radi napiše Sašo Balant na plakat, ki vam ga bomo poslali poleg še ene nagrade. Povejte, kaj naj napiše. Ja, ne vem, kaj ne napiše. Vse, kar se povrate na mojem sprašu. Ni problema. A ste slišali prej, kako je tudi kravcov ponašal, a? Super, super. To je prav, fant. A, Vilma, povejte. Vilma, zdaj imamo dilemo, ne, plakat dobite. Zdaj pa ne vem, a bi zraven vam dali zgoščenko, Saša Balant ali čokolado, kaj bi raj? Ja, tako se govori, ne? Prav. Čokolada bo pa zame ostala, sem vesela. Hvala. Jaz jo že imam. Vilma, bo Sašo napisal eno lepo posvetilo, ostanite na zvezi, da zapišejo vaše podatke, prav? Samo papige pa ni tukaj gor, no? So pa... Bodite lepo in hvala za klic. Ja, hvala, enako, srečno. Adio. Ja, Sašo, pol ure najnega pogovora je že poteklo, zdaj pa povej, odkot si doma, no? Pa kar pišite. A, tudi povem, kje sem se rodil. Rodil sem se v najlepšem mestu na svetu, da. Ljubljana, ne? Ja. Moram povedati, da prihajam iz Šentvida pri Stični. Če Dunave, to je blizu Ivančne Gorice. Seveda moram vedeti, kaj ti Šentvid pri Stični je najbolj znan po temu. Tabor pevskih zborov, Šentvid pri Stični, ki je vsako leto, se okoli 20. junija to dogaja, cela Slovenija pride pec. A res? Ja, no, se to je približno, to ne gre zmerjeno. Do zdaj je bil znan Šentvid pri Stični zaradi pevskih zborov, danes naprej pa zato, ker veste, da je tam doma Sašo Balant. Mi še enkrat prosimo Vilmo, da pokliče nazaj. Da pusti podatke, torej Vilma, ne moramo vam poslati nagrade, če nimamo vašega naslova, tako da pokličite nazaj. Zdaj pa še nekaj besed o koloratih. V skupini Kolorat si prepeval skupaj z našo Viktorijo Petek. V katerih letih je bilo to? Ja, to je bilo nazaj približno 2 let. Bil sem približno let pa pol. Je bilo fajn, super, ampak pač potem smo se malo... zamenjali, tako da jaz sem se pač odločil, da grem na svoje. Ampak zdaj pa spet me je pa nekaj prijel, tako da bi spet, da bomo spet band in sicer sem zdaj tudi se v članu, v ekstra band, no, lahko tudi povem, je moja, ne moja skupina, pač član sem tega, ki res bil sem na vaji, zdaj že parkrat in treniramo in imamo že špile in moram povedati, da so fantje super in punca tudi pevka je zraven, tako da bomo zdaj tudi tako, da bom sam in še z bandom, tako da lahko tudi po veselicah, posod v glavnem po celi Sloveniji na razpolago, tako da res za ta prave fešte, ekstra band, to je to. Ja, Saša Balanta, torej lahko povabite tudi na kako veselico, zabavo, tudi na razna presenečenja z veseljem pride. Če pa imate veliko veselico in bi radi cel band, celo skupino, je prav tako Sašo Balant na voljo svojo skupino. Zdaj pa, Sašo, in sam, in skupino. Kje pa te najdejo? Imaš že spletno stran? Spletne strani še nimam, imam pa Facebook, na Facebook. Lahko me najdete na Facebooku, www.facebook.com. Daj še svojo številko, povej. Oddan je, tako da številka je samo za nastope, povej. 041-887-597. Še enkrat bolj počas. 041-887-597. Samo kličte, samo kličte. V glavnem fešto naredim, ali sam, ali pa iz bandom, tako da
Samo pokličite. Dober glas imaš, tako da Sašo, ta se splača. Hvala, hvala. Jaz upam, da mi boš zapel 20. junija, jaz te že kar najema. Jo, se bo zmenila, napisala v koledarček in bo to prava fešta. Ni problema, ne, zaseljem, zaseljem. Zdaj pa gruntat, zaseljem. To si obljubil pred celotno Slovenijo. Kjero pesem si jo zaželela, tisto mu zapel, lej. No, super, tudi od Alfija Nipiča, on poje vse, vse, tako vse. Da lahko so slovenske, zabavne, narodno zabavne, lahko so rokarske. Južne dol tudi, vse. Vse, samo mi smo na veselaku, kaštej. Južno primorske, no. Se pravi, primorski fantje, modri vali in tako naprej. Tudi to tako. Zna, vse. Sašo, še nare slovenske, no, tako, tako, smo tako, pač tako. V Sloveniji, tudi pesem sem zato posnel, ne, Slovenija. Zdaj imam jaz naprej vdajo z glasbenimi željami. Željami lepo se poslovi od naših veseljakov. V glavnem, jaz se poslavim od vas, lepo je bilo z vami. Upam, da ste uživali v tem prijetnem klepetu, v stanju. Pa s tabo. Ja, pa z mano, no. Pa upam, da vam je bil spot všeč in da ga boste gledali, poslušali, da boste kjerkrat na YouTube, tudi tu bo od jutri naprej, bo tudi na YouTube, tako da samo gledajte in uživajte. In katera televizija je najboljša? TV Veseljak. TV Veseljak, torej najboljša televizija in na Facebook profilu že kmalu tudi video spot Saša Balanta Slovenija. Tako, dragi veseljaki, medtem ko bo Sašo podpisal plakat od Vilme, ker še kar mečka v rokah flumaster. Pa gremo mi naprej z glasbo, poglejmo na Facebook profil televizije Veseljak. Suzana Potočnik pravi, prosila bi za video spot Čebelice od ansambla Lojzeta Slaka. Hvala in lep pozdrav iz Štajerske. Jerneja Penič pa je zapisala, jaz pa bi ansambl Vikend in veseli Dolenci, če muzikanta imela boš za fanta. Pravi pa hvala in lep večer. Lahko noč.